Med Brežicami in Dobovo se kmalu obeta nova kolesarska povezava. Pogodbo so podpisali, z deli pričnejo septembra. Ob krajevnem prazniku smo obiskali Rako, preverili pa smo tudi, kakšni so načrti z brežiško blagovnico, ki je nekdaj veljala za imenitno trgovsko središče, danes pa žalostno propada. Več v Posavskem tedniku ob 20. uri.